Drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal. Danes se bomo posvetili enemu izmed najpomembnejših vidikov našega vsakdana – prehrani. Prehrana je ključnega pomena za naše zdravje, dobro počutje in celo naše delovanje. Ampak vsak dan smo izpostavljeni številnim informacijam o tem, kaj naj bi bilo zdravo in kaj ne. Trendi se hitro spreminjajo in lahko se znajdemo v poplavi nasprotujočih si nasvetov. Zato je pomembno, da se vrnemo k osnovam in razumemo, kaj pomeni uravnotežena prehrana ter kakšno vlogo ima pri našem zdravju in posebej pri razvoju otrok. Zato bomo v nocojšnji epizodi odgovarjali na različna vprašanja, ki se dotikajo prehrane, otrok, klinične prehrane ter prehrane v kontekstu zdravja in bolezni. Nocoj so z nami dr. Nataša Bratina, izredna profesorica pediatrije. Pozdravljeni. Dr. Nada Rotovnik-Kozjek, izredna profesorica klinične prehrane. Dobar večer. In gospa Denis Mlakar-Masnak, klinični dietetik. Dobar večer. Pozdravljeni. Dr. Bratina, sedaj je zelo aktualna prehrana v vzgojno-varstvenih ustanovah. Kakšne so strokovne usmeritve in ali se šole večinoma tega držijo? Ja, prehrana v šolah je seveda zelo obsežno poglavje. Treba je vedeti, da ima več kot 90% otrok vsaj en obrok v šoli. Malico, kosilo ali pa celo oba obroka. Zato so smernice za oblikovanje prehrane v šolah zelo pomembne. Ves čas nekako zagovarjamo prehrano, ki je sveže pripravljena v šolah in sledi usmeritvam zdrave varovalne prehrane za otroke in mladostnike, kar pomeni, da nekje upošteva priporočila in omejuje enostavne sladkorje pri maščobah, predvsem transmaščobe, o čemer je veliko govora tudi sicer v Sloveniji, da spodbuja tudi uživanje svežega sadja in zelenjave, uživanje neoslajenih napitkov in seveda ne smemo pozabiti na vzgojni moment, ki ga ima prehrana v šoli. Kvaliteta prehrane v šoli je v Sloveniji dobra in smo lahko zgled Evropi, kjer pogosto ni organizirane šolske prehrane in si otroci nosijo obroke s seboj. Zaradi tega mislim, da moramo vztrajati, da se ta stališča zdrave prehrane v šolah zagovarjajo še naprej. Dr. Rotovnik-Kozjek, vi ste profesorica klinične prehrane. Kaj pa sploh je klinična prehrana? Ja, klinična prehrana je vsaka prehrana posameznika, ki pač gledamo odnos njegove prehrane z odnosom za njegovega zdravja. Tako da klinična prehrana, v klinični prehrani govorimo takrat, ko ta splošna priporočila za prehrano prevedemo na posameznika. Zato se pri klinični prehrani držimo priporočil klinične prehrane, ne prehrane javnega zdravja, o čemer je bilo ravno kar povedano, a ne, ker pač skušamo odrediti prehrano posameznika tako, da bo točno njemu ustrezalo. In ponavadi so prehranske strategije, do katerih pridemo pri prehranski obravnavi, individualno prilagojene in so osnovane pravzaprav na nekem zdravstvenem procesu, ko pogledamo, kakšno je prehransko stanje posameznika, kaj je, pod kakšnimi pogoji, tako da pri klinični prehrani govorimo vedno o prehrani posameznika, zdravega ali bolanega. To ni rezervirano samo za bolnike, ko govorimo o klinični prehrani posameznika, govorimo o preventivni klinični prehrani in recimo to pride zelo prav tistim ljudem, ki bi radi sami nekaj več naredili za svoje zdravje, pa so telesno dejavni. Takrat poleg teh osnovnih priporočil zdrave prehrane dodajamo priporočila za športno prehrano, klinično športno prehrano, ker to bo vplivalo na to, da bo tista telesna dejavnost, ki jo, hvala Bogu, delajo, izvala v telesu takšne presnovne učinke, da bodo bolj zmogljivi, da bo njihovo zdravje boljše. In takrat, veliko krat tudi ne govorimo o zdravi prehrani, recimo, če gremo teč maraton, pač pridemo do enostavnih sladkorjev, pridemo do cukra, brez tega bi bil tek, maratonski tek nezdrav. Gospa Mlakar-Masnak, vi pa ste klinični dietetik. Kaj pa je to in kako se razlikuje od klinične prehrane?
V bistvu se ne razlikuje od klinične prehrane, ampak pravzaprav je klinični dietetik sestavni del prehranskega tima, ki dela na področju klinične prehrane. Je lahko pa tudi vključen v drugi multidisciplinarni tim, če ni tega tima oblikovanega. Zadolžen je za to, da pravzaprav gotovi te specifične potrebe posameznika, tako bolnega, kakor tudi zdravega. Predvsem se pa res ukvarja z preprečevanjem nenalezljivih kroničnih bolezni, z obravnavo kroničnih bolnikov, tudi bolnikov v akutnih stanjih bolezni. Odkriva njihovo prehransko stanje, podhranjenost in se pač vključuje na način, da pripravi prehranski načrt in svetuje pacijentom o primernem načinu prehranjevanja glede na njihov prehranski status. Pa lahko kdorkoli pride do kliničnega dietetika? V bistvu, kdorkoli si želiš izobraževati na tem področju, v Sloveniji imamo inštitucije, kjer izobražujejo prehranske strokovnjake. To so vsaj tri fakultete, ena v Mariboru, v Ljubljani pa v Izoli. To je nivo magistrskega študija na področju prehrane. Pač glede na fakulteto si imajo nazive drugače. Je pa potrebno, da pridobi ta oseba, ker je študij zelo splošen, še dodatna specifična znanja z področja klinične prehrane, potem v praksi, predvsem pa opravi najprej pripravništvo in kasneje dela v klinični praksi. Da pa prideš do nekega specialnega znanja, ne, do ravni specialista, rabiš kar nekaj let, vsaj 3 do 5 let, da si res zelo dobro opravljaš kvalitetno in samostojno svoje delo. Ne. Da praksa je tukaj zelo pomembna in veliko medicinskega in dodatnega znanja moraš pridobiti iz področja presnove, prehrane, medicine, bolezenskih stanj in tako naprej. Doktor Bratina, omenjeno je že bilo, da se prehrana nekoga, ki se aktivno ukvarja s športom, razlikuje od prehrane nekoga, ki se ne. Je podobno pri otrocih? Moramo biti pozorni na njihovo prehrano, glede na to, ali so telesno dejavni in koliko. Absolutno. Otrok športnik potrebuje pravzaprav zdravo prehrano, to, kar pa zahteva športna aktivnost, sploh takrat, ko postanejo treningi bolj naporni, redni, lahko trajajo tudi več ur, neko nadgradnjo s poznavanjem od tega, kaj telo zahteva, potrebujejo dovolj ogljikovih hidratov, beljakovin, maščob, ne potrebujejo preparatov športne prehrane, to je lahko za otroke zelo zavajajoče in Ameriška akademija za pediatrijo in tudi Ameriška akademija za šport strogo odsvetujejo takšne prehranske dodatke za otroke. In seveda, če bo imel otrok dobro oblikovano osnovno prehrano, se pravi, da bo sledil ritmu z 4 do 5 obroki, upošteval potem enako kot pri odraslih dobro hidracijo, regeneracijski obrok, smo po principih zdrave prehrane, ki smo jo omenjali tudi že prej, zanj naredili največ. A ne? Če otrok ne bo imel primerne prehrane, bo seveda nastopila velika nevarnost nekega zgodnega izčrpanja. Pojavi se lahko nekaj, kar poznamo kot sindrom relativnega energetskega pomankanja, zelo znano pri odraslih. Včasih je bil to, pač je bila to znana kot ženska atletska triada, utrujenost, potem pri ženskah je bila tukaj lahko amenoreja, osteoporoza. Ta sindrom relativnega energetskega pomankanja pa obsega veliko več, razlaga tudi več poškodb, znake depresivnih čustvenih motenj, imunsko izčrpanje, tako da absolutno bolj intenzivno, kot se otrok ukvarja s športom, boljše znanje o prehrani morajo imeti tako njegovi trenerji. Pravilno je, da bi se ga usmerili k dietetiku, ki pozna recimo športno prehrano in seveda absolutno ga mora spremljati pediater, ki bo bedel nad njegovo rastjo, razvojem, pubertetnim razvojem. Pa se prehrana športno aktivnih otrok razlikuje od športno aktivnih odraslih ali si je podobno? Temelji so vsi podobni, ne? Tukaj se strinjava z Nado, absolutno, ne, seveda, če pa imamo pred seboj otroka v fazi rasti in razvoja, potem bo prehrana upoštevala pri njem še tiste dejavnike, ki jih zahteva rast in razvoj, se pravi res dobro kalorično pokritost, da bo vsem tem zahtevam telo sledilo. Doktor Rotovnik Kozjek, kaj pa prehrana športnikov? Kako se razlikuje od prehrane nekoga, ki ni športno aktiven? Pravzaprav osnove je že kolegica povedala.
vedno moramo najprej urediti osnovno prehrano. Tako da ima vsak posameznik takšno prehrano, ki najbolj ustreza njegovemu presnovnemu stanju, predvsem zdravju, a ne njegovim drugim značilnostim. In pa seveda dobro je, da prehrana ustreza tudi možnostim, kakšno prehrano lahko ješ in katero rad ješ. Potem smo z osnovno prehrano upravili. Ta mora biti mešana, kvalitetna, nobenih diet, nobenih prehranskih ekstremov, ker potem smo vedno v nevarnosti, še posebej, če smo telesno dejavni, da bo česa zmanjkali. In potem, glede na to, koliko je nekdo telesno dejaven, se potem dodaja najprej tako imenovana športna prehrana, to so dodatni viri predvsem sladkorjev, potem tudi lahko beljakovin, a ne, da pokrijemo te dodatne energijske pa hranilne potrebe za rast, pa izgradnjo novih tkiv, pa organelov, pa encimov, pa tako naprej, kar se pri športu spodbuja. In potem pa imamo pravzaprav neke vrste pravila, a ne, ki jim rečemo smernice, koliko se glede na telesno dejavnost, intenzivnost, obseg, vrsta, dodatnih hranilnih snovi, energijskih pa predvsem beljakovina. Ne. Potem pa imamo še nekaj prehranskih dopolnil, ki so pa, bi rekla, koristna izjemoma, in so predvsem pomembna za vrhunske športnike, to za neko povprečno populacijo, ki se rekreativno ukvarja športom, niti ni toliko pomembno. In načelno ta prehranska dopolnila delujejo samo, če imaš vse ostalo urejeno. Če imaš urejeno osnovno prehrano, če imaš urejeno strategijo športne prehrane, recimo zadnje leta se je prav zato spremenila nomenklatura zaradi tega, da pač se nekak športna pijača ne smatra kot prehransko dopolnilo, ker če si na nekem naporu, ki izgubljaš vodo pa sol, pa rabiš energijo, je jasno, da bo takrat cukor pa sol, ki sta noter v športni pijači, neka vrsta že kar športna hrana. Zato se je danes ta terminologija spremenila in se v športno prehrano daje vse tisto, kar ti rabiš pri naporu zraven. Potem imamo pa približno enih 5 prehranskih dopolnil, kar je bistveno manj, kot se v trgovinah prodaja. In ta znajo biti koristna v posebnih situacijah. In jih moš tudi na to uporabljati, da so dejansko koristne. Na tem področju je danes ogromen marketinške zlorabe, vse skupaj se preprodaja, danes je recimo industrija proteinov, najmočnejša industrija prehranskih dopolnil na svetu, pa verjemte mi, da športniki toliko proteinov ne rabijo. Tako da pač šport je danes postal eno veliko tržišče in včasih je pametno jest, ker si telesno dejaven, kar težko, ker ti na eni strani razni viri od interneta do posameznikov ponujajo razne načine prehranjevanja, razne dopolnila, pa to in so ljudje popolnoma zmedeni, ker glas stroke se ponavadi ne sliši. Tisti, ki se sliši glas guruje od tistih, ki so bolj glasni, tisti, ki kujejo dobiček. Glas stroke je po današnjem svetu pravzaprav veliko krat toliko slabo slišan, da moraš imeti kar trezno glavo, da jo slišaš. Gospa Mlakar, ko smo točno pri temu, kako pa zgleda nekako uravnotežen jedilnik povprečnega človeka z povprečno športno aktivnostjo? In kaj sploh to pomeni, da kot klinični dietetik predpišeš jedilnika in mu narediš prehranski pregled? Torej, da najprej predpišeš, če lahko rečem, jedilnik oziroma načrt prehrane, a ne. Moraš oceniti zdravstveno, ker zdaj tako, kot klinični dietetik delujem za zdravje športnika. Potem, če bo zdrav, bo tudi dosegel svoje rezultate oziroma cilje, ki si jih je zastavil v zvezi z športno aktivnostjo. In ko pride nekdo, lahko rekreativec ali pa vrhunski športnik, je zelo podobno. Najprej moraš oceniti njegovo zdravstveno stanje, prehransko stanje, ki pač tudi laboratorijske preiskave pogledaš. Potem pa seveda te zanima, kako se posameznik prehranjuje in pa tudi kakšno vrsto športne aktivnosti najprej ima, kako pogosto trenira, kako intenzivno, tudi kakšne, če je rekreativnik športnik, te zanima, kaj tudi vsak v dnevnem življenju počne. In zelo pomembno je, da če želimo oceniti prehrano posameznika, jo moramo pogledati. In edini na dober način oziroma zlati standard je, da pacient oziroma športnik ali kdorkoli se pač klient, ki pride na prehransko obravnavo, doma beleži prehranski dnevnik. In le na podlagi tega lahko potem ugotovimo, na kak način se posameznik prehranjuje in ugotovimo, ali sploh ima dobro osnovo, torej dobro osnovno prehrano, torej prehranske navade in kako tudi v to osnovne prehranske navade implementira strategijo športne prehrane, kar pomeni, da
nek temelj pokrije pokrit, potem pa nadgrajujemo te energetske in hranilne potrebe, predvsem po beljakovinah, ki jih lahko so pač zaradi športa tudi povečane. A ne? In v resnici veliko ljudi razmišlja o tem, se jem zdravo, a ne? Prepričan v to, da tudi uživajo primerno in pravilno količino prehranskih dodatkov ali pa športne prehrane, veliko krat se izkaže, da lih ni tako. A ne? In veliko krat začnemo tudi pri športnikih pri osnovah. Torej, kaj so ogljikovi hidrati, katera živila so to, zakaj so pomembna, kako so strukturirani obroki čez dan, zakaj so ta določena hranila pomembna še posebej pri športu in tako naprej. Tako da na ta način potem, ko ugotovimo, kakšno prehrano ima, imamo pred seboj prehranski dnevnik, ki je analiziran tako količinsko, torej povem, vemo, koliko energije zaužije, koliko beljakovin zaužije maščob na dan, kako so razporejeni te energetsko-hranilni vnosi glede na obroke, ki jih ima ali pred vadbo in po vadbi in potem lahko šele vidimo, kaj bomo popravljali. Torej, da jedilnikov ne pišemo, ker delamo individualni pristop, to pomeni, da se posvetimo posameznikom, njegovim življenjskim prehranskim navadah, stilu prehranjevanja, načinu prehranjevanja, preferencah v prehrani, tudi česar ne tolerira, imajo lahko športniki tudi kakšne druge bolezni, alergije, intolerance in tako naprej. Torej, na podlagi vsega tega strukturiramo, sestavimo nek individualni prehranski načrt za strategijo, ki dopolnjuje še ta športna prehrana oziroma v okviru aktivnosti, ki jih ima, lahko tudi, če je starostnik, naprimer tudi pri gibanju in pri rekreaciji, ki jo spodujemo tudi pri bolnikih, a ne. Kako dolgo se pa potem ta prehranski dnevnik vodi? Najbolje je, da vsaj 3 do 5 dni, ampak nekje na srednja pot je 3 dni. Je pa tako, da poleg tega, da prehranski dnevnik pa analiziraš še pacienta, sprašuješ o količini, pogostosti uživanja posameznih živila, ne, ti lahko analiziraš jedilnik za 3 dni, pa tiste 3 dni ima vedno meso, ampak pol ugotoviš, da pa veliko krat ga pol čez teden pa nima, ne, ali pa da uživa slučajno, je zaužil takrat mleko ali pa ga ni, sicer ga pa uživa. Tako da ta pogovor s posameznikom je zelo zahtevan, bi rekla, oziroma potrebuje nekaj več časa, kakor da samo analiziraš, imaš številke pred sabo in svetuješ. Skratka, to je, izvajaš v bistvu svetovanje preko intervjuja, preko pogovora z posameznikom in poskušaš ga motivirati in naučiti, kako spremeniti svoje prehranske in življenjske navade in kako implementirati določene posamezne strategije, ki recimo pri športniku so toliko bolj pomembne. A ne, rekreativni športniki, nekateri, čeprav niso vrhunski, lahko tudi 25 ur na teden porabijo za same treninge, recimo pred pripravo na tekmo. Ne. Potem je to bolj dolgoročen postopek, ni samo enkratno svetovanje, ampak spremljanje, predvsem to, a ne, pri bolnikih, pa tudi pri športnikih, seveda se je pokazalo, da na neka obdobja, oziroma moraš imeti pregled, ponovno srečanje, tako pri debelosti, pri bolnikih, pri vsakemu, to smo pač ljudje in enak način delujemo. Ne, in to motivacijo, spremljanje, za vodenje skozi proces je tukaj zelo pomemben. Doktor Bratina, kako pa je s prehrano posebnih skupin otrok? Vi se ukvarjate tudi z diabetiki. Ja, pri nas na pediatriji je ogromno otrok, ki imajo pač, bomo rekli, praktično individualno oblikovano prehrano. Nekaj so otroci z najtežjimi presnovnimi motnjami, tam je res sodelovanje zdravnika, specialista za presnovne bolezni in pa kliničnega dietetika izjemno pomembno in mora teči kontinuirano. Ne? Sama se res ukvarjam več s sladkorno boleznijo pri otrocih in mladostnikih, to pomeni, da gre za tisto obliko sladkorne bolezni, kjer potrebujejo inzulin in ne boste verjela, zdrava prehrana je temelj kvalitetne prehrane tudi pri diabetesu, tako da jaz pravzaprav ne maram govoriti o dieti za diabetes, to je prehrana, ki temelji na, bom rekla, osnovah mediteranske prehrane. Seveda pa si lahko predstavljate, če dobimo mladostnika, ki zajtrka ne je, malce v šoli mu ni všeč in najrajš gre v te ta hitre pekarne, ki se množijo okrog šol, je pa predavanje oziroma pogovor o tem, kako oblikovati prehrano lahko tako kot najhujša kazen. Tako da je tukaj potrebno ogromno sodelovanja, pogovorov, načrtovanja, postopnega spreminjanja prehranskih navad. Včasih je težko oblikovati že jedilnik z nekim rednim ritmom obrokov, včasih je treba poiskati srednjo pot,
ko usklajujemo prehrano doma, v šoli, v internatu. Tako da tudi tukaj, tako kot je rekla Denis, gre za nek neprekinjen proces, ki ga skušamo voditi čez leta, ko je otrok pri nas. V to so vključeni seveda spet vrtci in šole. To so otroci, ki imajo pravico do tako imenovane medicinsko indicirane diete, kjer za posebnim obrazcom in če je potrebno še s pisnimi navodili, lahko pa tudi z osebnim sodelovanjem z šolami in vrtci skušamo uskladiti njihove potrebe glede obrokov v šoli ali pa v vrtcu. Pa so lahko tudi otroci s kakšnimi boleznimi, potem tudi športno aktivni, ali je treba tukaj še posebej paziti potem na njihovo prehrano? Absolutno, ne. Posebno poglavje je recimo šport pri diabetesu. Jaz to z največjim veseljem spremljam. Trenutno poznam dva res odlična kolesarja že v slovenskem področju. Eden je star 18 let, se ukvarja z downhillom, drugi je študent prava in je res intenzivno kolesaril. Lahko vam jih naštejem še celo vrsto dom takšnih, ki se ukvarjajo z atletiko. Recimo imeli smo dva top veslača v Sloveniji, eden še vedno tekmuje iz divjih voda, je presedlal na mirne vode. V mednarodnem okviru je pa morda najbolj odmevna kolesarska ekipa Team Type 1. To je pa skupina profesionalnih kolesarjev, ki imajo vsi tipe 1 diabetesa in se zdaj udeležujejo velikih kolesarskih dirk, tako kot je Giro d'Italia, bili so tudi v dirki po Sloveniji. In seveda, ne, če veš, kako naporen šport je kolesarstvo ali pa tudi veslanje, a ne, potem veš, da lahko recimo z diabetesom dosežeš vrhunske, tudi športne dosežke in tako je tudi prav. A ne? Naša naloga je, da ne svetujemo samo glede osnovnega zdravila, to je inzulin, ampak seveda, da takšnega športnika vodimo predvsem na prehranskem področju in nekako s tem omogočimo takšne uspehe. Seveda bi enako lahko našli športnike tudi na drugih področjih kroničnih bolezni. Skoraj da ni področja medicine, kjer ne bi našli tudi recimo tudi oseb s hemofilijo, se pravi z nagnjenostjo h krvavitvijo, ki se ukvarja s kolesarjanjem ali pa z drugimi športi. To je zelo pomembno. To je zelo pomembno za mlade ljudi, ki imajo kronično bolezen, za njihovo samo podobo, za občutek, kaj lahko zmorejo, kljub temu, da imajo neko bolezen. Prehrana je ena izmed tem, kjer ima skoraj vsakdo občutek, da je tudi sam strokovnjak. In slišimo veliko nasvetov ljudi na splošno, kaj je prav, kaj se ne sme, kaj moramo. In me zanima, dr. Rotovni Kozjek, kaj so najpogostejše napake, ki jih ljudje počnemo pri prehrani? Nekontrolirano ali pa nekritično uživanje prehranskih dopolnil je siguran velika napaka. Potem to, da se kar naprej lotevamo neke diete, to pomeni, da bomo vedno znova padali iz ritma uravnoteženega prehranjevanja. In tle noter v tem krogu se pač ljudje vrtijo. Potem, kdo se tudi odloči, da ne ujedo nekaj cajta, pa potem spet začne jesti, kar tudi ni ravno koristno za organizem, ki takih manevrov namara, ker potem se med tem pač razgrajuje tja, kamo se sicer ne bi želeli in to je predvsem mišična masa. Tako da nekje v tem krogu poteka vsa ta veselica človeških napak pri prehranjevanju. Jaz moram reči, da jaz sama sicer nisem nekako gurmansko razpoložen človek, ki jem vse, kar mi date, samo da dobim hrano. Se trudim jaz redno, in se čudim ljudem, koliko časa in energije za vse to porabljajo, ker je v življenju toliko veliko drugih stvari, ki se jih splača in ki jih je lepo početi. Tako da včasih, ko vidim koga, kako nekako surfa po tem področju raznih prehranskih vaj, se velikokrat vprašam, pa kaj se temu človeku dogaja, da se ne ukvarja s tem, da živi, a ne, ker veliko časa porabiti za prehrano, nekako ti potem vzame čas za kaj drugega. Ampak seveda, vsak ima neka svoja veselja v življenju, a ne, in seveda tudi ukvarjanje s prehrano v neki zdravi meri, da imaš nek koniček, jaz mislim, da je to dober koniček, ki je koristen za
celo okolico. Jaz sem zelo srečna, ker živim v okolju, kjer imajo vsi okoli mene veliko veselja, da se ukvarjajo s prehrano in sem tega deležna, mislim, kuhanje in podobno. Tako da cenim to. Ampak načelno pa bi bilo fajn, da bi se v osnovi zavedali, da rabimo, da smo mi tako narejeni, da rabimo približen 1-3 obroke na dan, v katerih so vse vrste hranil, to se pravi glavna makrohranila, ogljikovi hidrati, beljakovine, maščobe in če je hrana kvalitetna, kakovostna, ne preveč predelana, potem bo to dosti mikrohranil in če je to blizu nas nekako vzgojeno, potem bomo že blizu tega, da bomo jedali čim bolj polno vredno hrano in tle nekje ne bi si hrano uredil. Vse ostalo pa verjetno ni potrebno. Ampak ljudje pač to zaradi nečesa rabijo, tako da se mora vsak sam najprej vprašati, zakaj toliko velik časa porabi za ukvarjanje s prehrano, ker zgodba je pravzaprav dosti enostavna. Če ne veš, kaj bi jedel, potem se obrneš k tistemu, ki je kvalificiran strokovnjak na področju prehrane. Recimo na spletni strani Slovenskega združenja za klinično prehrano imamo kvalificirane strokovnjake, ki se znajo ukvarjati z klinično športno prehrano. Denis je eden izmed teh dietetikov, ki to znajo, ampak jih je še več. To se pravi, če nas kitajska zanima, bomo šli k kvalificiranemu strokovnjaku, jaz si tudi ne bom šla k sosedi las barvati, ker ne vem, kaj bo naredila z mojimi lasmi, ampak tle gre pa za zdravje. To se pravi, moramo še bolj poskrbeti, da tisti, ki ti bo dajal prehranske nasvete, ima kvalifikacijo na tem področju in da ne prodaja nečesa in da ni guru. In tle nekako res ne vem, kje se izgublja pamet, da za vse ostale stvari, ne vem, tudi avta ne peljemo popravljati k poljedelcu, ampak k mehaniku, pa ga bi verjetno poljedelc znal boljš poprav včasih, ki ima toliko veliko strojev, ampak ne bomo šli k poljedelcu. Tako da tle noter se najde odgovor na vaše vprašanje, zakaj ljudje tako silno posegajo po nestrokovnih navodilih, sugestijah. Pa seveda tudi vprašanje, kaj je v ljudeh, da te sugestije dajo, da so toliko nekritični do tega, da nimajo kvalifikacije in samo nekaj prenašajo. Očitno je hrana res neka taka tema, ki nas spravlja skozi v neke skušnjave, takšne in drugačne in potem se skozi vrtimo okoli nje. Gospa Mlakar Mastnak, vi, ko prebirate te prehranske jedilnike, se soočate s podobnimi težavami in vidite podobne težave pri ljudeh? Ja, predvsem mogoče zdaj, če govorimo za zdrave, je predvsem to, kar je profesor Kozjek izpostavila problem. Pri bolnikih je pa ena druga stvar, ki se pojavi strah, a ne strah pred boleznjo, strah pred smrtjo. Kaj lahko naredim, da izboljšam svojo zdravje oziroma, da bo ta učinek zdravljenja, če delam na onkološkem inštitutu, konkretno z bolniki z rakom, a ne, boljši. In pacijenti so velikokrat zmedeni, a ne, velikokrat pridejo, kar se tudi slišijo od drugih, veliko nasvetov, svojci se vključijo v to, prebirajo razno razne spletne strani, kjer v bistvu lahko pride do tega šuma oziroma težav v zvezi z razumevanjem informacij, lahko pa tudi do informacije, ki niso preverjene in nima nobene osnove, kjer bi lahko imeli z realnimi podatki oziroma podatki, ki jih dobimo z raziskavami, dokazi. Tako da pacijenti se bojijo uživanju, veliko pridejo k nam, uživanje beljakovin, meso škodi, potem so trije smrti, sol, sladkor in bela moka. Pričnejo uživati bolj zdravo, prepričani, da počnejo dober, na veliko svežega sadja in zelenjave, torej veliko več, kot je priporočeno tudi uživanje sadja in zelenjave v nekih priporočenih vrednosti. Če imaš ti preveč vlaknin v prehrani, bo ti manjkalo določenih mikroelementov, recimo, da kasneje v telesu. Tako da uravnoteženost pomeni, da jemo v skladu s potrebami, ki jih naše telo ima. In v času bolezni se potrebe pri bolniku povečajo in ne zmanjšajo. In v bistvu bolnikovo telo je treba podpreti s hranili in z energijo. Kar pomeni, da veliko krat predelujemo te dileme, strahove, ki jih imajo pacijenti, ko se srečamo, ampak so motivirani. Nekle je želja po zdravju zelo močna in tudi svojce vključujemo, kar je tudi seveda pomembno.
Se pa tudi kdaj zgodi, da pridejo pacijenti, ko so slišali informacije nekje, pa morda tudi bili na nekem svetovanju pri nekom, ki ni strokovnjak ali pa uraden strokovnjak ali pa kvalificiran, če lahko tako rečem, in so nas kličejo na pomoč, jaz se slabo počutim, nimam energije, več zapletov imam, jaz se ne morem več tako, pa sprašujem, potem to bilo se mi konkretno zgodilo po telefonu, kaj pa je narobe, ja bil sem na svetovanju, so mi odsvetovali, da naj neham jaz kruh, pa naj neham jaz moko, pa vse ugljikovih hidratov načrtam, pa skoraj način mesa, skratka pa imamo tukaj bioresonanco, pa skratka marsike in pridejo izčrpani, že na začetku zdravljenja. In tlele je včasih tudi zamujen trenutek, kjer bi lahko moramo pred samim zdravljenim onkološkim telo podpreta ne, in pomagati pacijentu. In potem, ko vidijo in se sprostijo in razumejo, se naučijo in se pomirijo tudi to, kar znajo, da je nekaj vredno, ker ljudje ne da ne znajo, ampak se zmedejo v strahu, a ne, lahko, a ne, vidijo ta napredek, kako se izboljšajo, kako lažje razmišljajo, kako imajo več aktivnost, so lahko bolj aktivni, kako imajo manj zapletov med zdravljenjem, kako so lahko zdaj ponovno, vsaj če ne morejo toliko telovaditi ali pa hoditi v hribe, ko prej vsaj grejo lahko na sprehod in se mogoče z manjšo intenzivnostjo ukvarjajo športom in lahko kvalitetno živijo skozi bolezen in zdravljenje. Tako da vpliv medijev je zelo velik, tako da je naša naloga definitivno, tako kot smo danes tukaj, da promoviramo v bistvu znanje, ki ga imamo tudi z našega področja, ne strokovnjaki. Doktor Bratina. Ja, jaz sem hotela dodati pa eno misel, na katero sem naletela kot mentorica pa enem doktoratu in sicer, da v otroškem obdobju ima pa hrana izjemen čustven naboj, ne? Ker kaj učimo mamico že v času nosečnosti, da največ, kar bo lahko otroku dala, je dojenje. In ta misel na to, da se vse odvija okrog hrane, je lahko res izredno močna in lahko spravi starša takrat, ko postavimo kakšno prehransko omejitev v stisko, a zdaj bojo pa našemu otroku vzeli mleko, a zdaj pa ne sme jajc, a zdaj bomo pa zmanjšali količino slaščic in je zaradi tega treba res veliko pogovorov, da bodo starši razumeli, da v določenem segmentu je pa prehrana pravzaprav zdravilo, a ne? Tako da s tem se zelo pogosto srečujemo in zaradi tega je pač tesno sodelovanje zdravnika in kliničnega dietetika in razlaga izjemno pomembna, da potem recimo družina takšne spremembe sprejme in nekak z njimi zaživi. Spoštovane gostje, najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za oglase. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Signal, kjer smo sredi razprave o prehrani. Doktor Rotovnik Kozjek, veliko je bilo govora o zdravi prehrani. Kaj točno pa je zdrava prehrana? Mogoče pa ukinemo pojem zdrave prehrane, ker sama uporaba pojma zdrava prehrana pravzaprav hitro vodi v zlorabo tega pojma. Zdrave prehrane, nekaj, kar bi bilo univerzalno zdravo za vse, ni. Tist, kar je za posameznikovo zdravje najboljše, mi smo pač prevedeli healthy food, a ne smo zdravo prehrano prevedeli, je tist, da je tako, kot je njemu primerno, ne glede na to, a je zdrav ali je bolan in tle gremo res zelo v smer individualno prilagojene, uravnotežene prehrane posameznika z njegovimi potrebami, ki naj bo takšna, da v osnovi vedno izhajamo iz teh splošnih priporočil javnega zdravja za prehrano, ki je uravnotežena, kakovostna s posameznikovimi potrebami in jo potem prilagajamo temu, kaj posameznik je. In tle, recimo, največja zabava je vedno znova, ki jo jaz gledam skozi leta, ta silen napad na sladkor. Seveda, če bomo jedli preveč sladkorja, ne v dober, a ne? Ampak tudi, če bomo jedli preveč beljakovin, tudi ne v dober. Pa če bomo jedli preveč maščob, tudi ne v dober. Zakaj? Potem tako poudarjeno napadamo predvsem sladkor. Recimo, naša klinična dietetičarka oziroma vsi pri nas jih dela veliko, 7, 8 trenutno, 9. Mi redno ugotavljamo, da ljudje pravzaprav tudi takrat, ko so bolani, postajajo zadržani do vnosa ogljikovih hidratov, ker je to nezdravo. Ampak, kaj enkrat zboli z rakom, a ne, potrebuje tvoj imunski sistem ogromen glukoze in če ne ješ ogljikovih hidratov, se takoj spravlja še v dodatni presnovni stres, ker potem se mišice razgrajujejo za to, da prideš do glukoze. In podobno je športniki, ki se izogibajo ogljikovih hidratov, ki so osnovno gorivo in osnovna preventiva zdravja za to, da lahko učinkovito vadaš, ker je to najboljši bencin in da lahko učinkovito
regeneriraš. Recimo, v javnosti se popolnoma nič ne govori o tem, da je glukoza, kot glukoza, tudi anabolni substrat, to se pravi gradnik za naše molekule genskega materijala. Ne? Tam noter je glukoza, ki je spremenjena v ribozo, ribozo po presnovni poti, to se pravi, mi moramo glukozo imeti, če hočemo se pač raznoževati naše celice, pa tako naprej. Tako da zelo važen je, da pojemo toliko posameznega hranila, ker je posameznika primerno, ne govorimo več o več ali manj, ampak o primerni količini, tako da če zdaj končam, primerna prehrana je tista za posameznika, ki je najboljša za njegovo zdravje. Zdaj pa, koliko ne bo, pa pri današnji stopnji znanja, tega ne rešujemo z jedilnikom, ampak rešujemo z individualno naravnanim prehranskim posvetom, ki ga bomo upamo lahko tudi in to v bližnji prihodnosti uvedli tudi na primarnem nivoju zdravstvenega varstva, da bo lahko nekdo, ki je še zdrav, dobil nek tak uravnotežen nasvet v okviru, ne vem, centra za krepitev zdravja. Mm-hmm. Za tiste, ki ima pa probleme, bodo bo pa tam osnovno prehransko obravnavo kliničnega dietetika. Vse ostalo, kar bo teže, bomo pa reševali po bolnišnicah. Tako da to je tudi nek način, kako bi mi radi uvedli klinično prehrano v zdravstveni sistem, da se odmaknemo od teh splošnih priporočil javnega zdravja, ki so dejansko ravno za športnike, ki bi radi nekaj naredili za svoje zdravje, za bolnike, ki bi radi tako jedli, da bi podprli svoje zdravje, velikrat žal neprimerna in potem tudi zdravstveno škodljiva. Zadnja leta je tudi vedno več govora o prekomerni telesni teži ljudi. Doktor Bratina, vidite porast debelosti med otroci? Ja, trend prekomerne prehranjenosti in debelosti se v Sloveniji kar natančno spremlja, deloma seveda pri pediatrih, deloma pa ne smemo tukaj zanemariti dela Slow Fit, se prav športnega kartona, ki ga imamo v šolah, kjer se ravno tako redno spremljajo otroci. Ena problematika je problematika zgodne debelosti, ki se začne res že zelo zgodaj v otroštvu, kjer imamo lahko tudi kakšno genetsko ozadje, ki vodi v hitro naraščanje telesne teže. Drug problem je pa seveda to, kar nam je pokazala tudi epidemija COVID-a, pomankanje telesne aktivnosti v nesorazmerju z energetskim vnosom. Nekaj moramo vedeti, a ne? Če se mi odrasli pri prehrani, upamo se, lahko kontroliramo in pojemo en košček jabolčnega zavitka, pa rečemo, jo res je bil dober in se tam ostavimo. Otrok, ki ima dober apetit in ki mu hrana pomeni neko ugodje, ne more se zaustaviti pri enem piškotu, pri koščku čokolade. In zato smo tukaj zelo pomembni zanj odrasli, ožja in širša družina, ki bomo obroke znali pravilno odmerjati. Ne? Šole, vrtci to naredijo, tam imamo jedilnik, ki je primeren otrokovi starosti in potrebam. Debelost se večinoma začne v domačem okolju. A ne? Tako da še vedno so okolja, kjer bodo pohvalili otroka, ki dober je, ne? In tako nevede lahko pride do debelosti. In ko se začne ukrepati, smo pogosto kasni. Če smo govorili o centrih za krepitev zdravja, takšni centri se oblikujejo tudi za otroško obdobje in naj bi ravno posegali na področje nekih kroničnih bolezni, preventive debelosti, ker vključujejo kineziologa, psihologa, kliničnega dietetika, potem seveda tudi pediatra in pa diplomirano medicinsko sestro in naj bi nudili družinsko intervencijo, kajti pogosto ne govorimo o otroku, ki ima samo nekaj kilogramov preveč, govorimo lahko o najstnikih, pri katerih je teža že zdavnej presegla 100 kilogramov in se bližajo 150 kilogramov. In v tem primeru se moramo zavedati, da je debelost lahko težka bolezen povezana z celim kupom kroničnih zapletov, če ne že v mladostniških letih, pa sigurno v mladih odraslih letih, kot je recimo sladkorna bolezen tipa 2, povišen holesterol, povišen krvni tlak, to je huda obremenitev za sklepe, potem, da ne govorimo o obremenitvi za dihala, tako da je treba k problematiki debelosti pristopiti zelo resno. Kaj pa svetujete staršom otrok, ki se soočajo s prekomerno težo, da se tega lotijo na zdrav način?
Ja, absolutno spodbujamo telesno aktivnost, absolutno spodbujamo, da naj bojo starši zgled otroku. Tukaj je to, da ga vključijo v neko organizirano vadbo, sami pa doma sedijo na kauču, ne bo ravno v pomoč. Družina mora usvojiti enake prehranske navade, ne morejo otroku ponuditi, ne vem, nek, bom rekla, jedilnik, ki bo ukleščen, oni bojo jedli pa pohano piško pa pomfri. Tako da vsekakor v tem primeru gre za družino kot eno celico, ki mora otroka podpreti in mu pomagati. Gospa Mlakar Masnak, na drugi strani pa se nekateri ljudje soočajo tudi s podhranjenostjo. Kako pa je s tem? Ja, v bistvu je tudi podhranjenost v resnici velik problem. V bolnišnicah vemo, da je lahko podhranjenost od 30 do 60 odstotkov, odvisno od orodja, ki ga uporabljajo pri prehranskem presejanju, zato da ugotovimo tveganje za podhranjenost. V lokalni skupnosti je okrog 10%, v domovih za starejše občane 30%. Tako da dejansko je na drugi strani podhranjenost tudi velik problem, s katerim se ukvarja področje klinične prehrane. In želimo si, da bi to ne bilo samo na sekundarnem, terciarnem nivoju, kjer se ukvarjamo s obolelimi, ampak tudi pač obolelimi, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, ampak tudi na primarnem nivoju, da odkrivamo dovolj zgodaj. Predvsem je pomemben področje starostniki, kjer lahko pride do izrazite podhranjenosti, da preventivno ukrepamo tako in da izboljšamo v bistvu prehranjenost teh relativno zdravih prebivalcev, ker seveda lahko imajo kronične bolezni, vem, da so ti bolniki urejeni. Doktor Rotovnik Kozje, kaj pa pripelje do podhranjenosti? So to bolezni ali diete ali prekomerna športna aktivnost? Vse to lahko pripelje do podhranjenosti. Podhranjenost je pravzaprav en zelo širok krovni koncept, ki opredeljuje širok spekter motenj prehranskega stanja. Zdaj, kaj je vodilni patogenetski mehanizem pri teh motnjah prehranskega stanja je čisto odvisen, kaj v tistem trenutku človeku najbolj manjka. Ali je energijska podhranjenost, ali je beljakovinska podhranjenost, ali je podhranjenost zaradi pomankanja različnih mikrohranil. Ena najbolj, bi rekla, razširjenih podhranjenosti je pomankanje železa in posledično slabokrvnost, pri različnih oblikah prehranjevanja, ki odstopajo od takšnih, ki niso primerne za človeka, posameznika. Tako da podhranjenost je na nek način kompleksen bolezenski problem, ki ga moramo rešiti preko prehranske obravnave. Zato mi posameznika, pri katerem ugotavljamo, da obstaja tveganje za prehransko ogroženost, potem obravnavamo preko zdravstvenega procesa ali pa medicinske obravnave prehranskega pregleda, kjer dietetik pogleda njegove prehranske vnose in tako naprej, kot je prej kolegica razložila. Zdravniki pa pogledamo, kako ta pomankljiva prehrana vpliva na njegovo zdravje, na različne zdravstvene pojave, če temu tako rečem. Tako da diagnostika podhranjenosti zna biti zelo zahtevna, še posebej, ker diagnostika podhranjenosti na drugi strani gre z roko v roki za stanje, kje so prizadeta prebavila in sicer človek relativno dobro ali pa normalno je, pa prebavila ne delajo dobro. Vi se morate zavedati, da pri velikem deležu kroničnih bolezni prebavila ne delajo tako, kot pa zdravih, in morajo biti zaradi tega posebej prilagojeni prehranski vnosi. Potem imamo kronična bolezenska stanja, pri katerih se prebavila zelo poškodujejo. Ali pa imamo operacije, pri katerih odrežajo del prebavil in se z lahkoto razvije podhranjenost, ker moramo popolnoma drugače prilagoditi prehranske vnose. Tako da mi se s to diagnostiko podhranjenosti, različnimi oblikami podhranjenosti, ne veliko ukvarjamo. Jaz sem eno doktorsko študentko, ki raziskuje ta tako imenovani relativni energijski sindrom energijskega pomankanja pri odraščajočih športnikih, mladih športnikih. In je ugotovila, da v 90% odraščajočih športnikov je prisoten vsaj en klinični znak tega sindroma, RED sindroma, kar je ogromno,
kar pomeni, da mi tem otrokom, ki rastejo, pa so hkrati telesno aktivni, ne znamo zagotoviti zadost energijskega vnosa, ponavadi je problem prenizek vnos ogljikovih hidratov za potrebe športa in za potrebe odraščanja hkrati, a ne. In potem tudi vnos raznih drugih hranil in potem ti mladi športniki pravzaprav zelo slabo štartajo v nadaljne življenje. Ob tem je pa treba tudi povedati, da ki si podhranjen, šport ni nobeno veselje, veste. Ker si podhranjen, se ti da bistveno manj. Ker si podhranjen, imaš velike čustvene probleme bistveno bolj poudarjene. Ker si podhranjen, so tvoje spoznavne možnosti slabše. Ker si podhranjen, ti slabše funkcionira imunski sistem, si lahko kar naprej bolan. Ker si podhranjen, ti slabše funkcionirajo pljuča, ledvica, jetra, srce. Skratka, podhranjenost je tako ena taka, rekla, bombica v telesu, ki te nekako razžira in se tega niti ne zavedaš, ker to se vidi potem preko teh kliničnih pojavov, tako da podhranjenost je zelo resna bolezen. Jo moramo resno obravnavati in kar je najhuje, podhranjeni so lahko tudi debeli. A ne? In potem se ti dve prehranski motnji, to se pravi neustrezen pristop k zdravljenju bolezenskih oblik debelosti, nekako skupaj spravijo in takemu človeku res ni dober. Ta človek recimo ve, da bi mogel gibati, ampak ker je podhranjen, ker ne je zadost iz nekega razloga ali pa na nek način, nima vole, ker se ti ne da, ker je to zelo naporno. Tako da recimo debelost je izjemno zahtevno bolezensko stanje takrat, kadar je v klinični obliki, ne, in jo moramo zelo resno obravnavati, sicer imajo ti ljudje še številne dodatne probleme. Ne. Potem imamo obliko debelosti, kjer ljudje toliko bi rekla, slabo zgubljajo telesno maso, da skurijo predvsem mišice in potem dobimo sarkopenično debelost, ki je pa res zelo težko obvladljivo bolezensko stanje. Tako da, če bo kdo, ki bo danes to oddajo gledal, ugotovil, da ni dober, da se drži diete svojih prišepetovalcev, ampak bo šel s problemom debelosti, ki družinskemu zdravniku smo že zelo veliko naredili. Gospa Mlakar, Masna, kako pa se pride do storitev kliničnega dietetika? Ravno če bo eden od naših gledalcev želel. Zdaj, večino kliničnih dietetikov je zaposlenih v zdravstvenih inštitucijah. Verjetno so tudi, ki v obliki samostojnih podjetnikov, kako ne rečem, da nudijo te usluge privat, plačljivo. Kar je pomembno, je tako, kot sem povedala na začetku, da se to preveri, kakšno izobrazbo ima, a ne, da te informacije grejo med ljudmi, skratka, da preverijo, da ima zaključen nek študij, da ni to le vsakdo, ki je pravil nek tečaj 60-urni za prehransko svetovanje o zdravi prehrani, pa vam bo svetoval. To pravzaprav lahko vsak izmed nas naredi, si kaj prebere, pa, a ne, tako da to, drugač smo prisotni predvsem v bolnišnicah, prizadevamo si, da bomo prisotni tudi v zdravstvenih domovih, a ne to ne na primaru, in pa v domovih za starejše občane. Tisti, ki bomo, kot klinični dietetik, ki imamo neko telo, sicer delujemo večinoma v okviru formalnih društev, kot je Slovensko združenje za klinično prehrano, prizadevamo si, da bi regulirali tudi to poklicno področje, tako da bi bil to reguliran poklic na način, da bi bil pripravljen nek register oziroma da bi pridobili licence in da bi potem na ta način tudi javnost vedela, kdo je tisti primeren strokovnjak, na katerega se lahko zanesljivo obrne. Tako kot imamo recimo zdaj za športno svetovanje. Doktor Bratina, prej ste že omenili sistematske preglede in spremljanje otrok. Se vam zdi, da so prehranski vidiki in prehranske navade dovolj vključeni v naše šolske sisteme in ustanove, ki spremljajo otroke? Ja, zdaj, preventivni pregledi otrok in mladostnikov so sigurno zelo dobro zasnovan program, ki je sedaj tudi prenovo, ki upamo, da bo zaživela in pravzaprav spremljamo otroke od rojstva naprej. Eden od poglavitnih vidikov spremljanja otrok in mladostnikov ni samo splošno zdravstveno stanje, ampak je seveda rast in razvoj. In kadar se tukaj pojavijo
posebnosti, primankljaji, bodi si tako, kot smo prej omenili, razvijajočo se debelost ali pa seveda neuspevanje, podhranjenost, so pediatri nekje ozaveščeni, da se takšnega otroka usmeri naprej na sekundarni ali terciarni nivo in tako kot na področju, bom rekla, odraslih, zdravstvene oskrbe odraslih, tudi pri zdravstveni oskrbi otrok težimo k tem, da bi na primarnem nivoju imeli možnost starši že posveta, prvega posveta s kliničnim dietetikom. Zaenkrat so to ti centri za krepitev zdravja, ki pa bodo mogli zaživeti še v večjem obsegu, kajti potreb po takšnem svetovanju, obravnavi, vodenju je vedno več. Križamo se že koncu oddaje in bi vas prosila, da za konec vsaka pove še, kaj si želi, da bi ljudje odnesli po tej oddaji, kaj so tista glavna sporočila glede prehrane, s čim naj nehajo in tudi kaj se dogaja v Sloveniji na tem področju. Če začnemo z vami, gospa Mlakar-Masne. Jaz bi si želela, da dejansko si pacienti, ko zbolijo, da poiščejo pravilne informacije oziroma strokovno pomoč, preden se lotijo uživanja kakršnihkoli prehranskih dopolnil, sledenjem nekim nepreverjenim dietom, namernega hujšanja in tako naprej, ker je to res za učinkovito zdravljenje ključno, da so pacienti dobro prehranjeni v obdobju zdravljenja. Doktor Otovnik-Vozjak. Jaz bi predlagala poslušalcem, da zahtevajo od sistema, da se vzpostavi sistem klinične prehrane na vseh nivojih zdravstvenega varstva in takoj na primaru, zaradi tega, ker danes dobro vemo, recimo na Nizozemskem so izračunali, da je eno prehransko dietetično svetovanje, ker zdravnik ugotovi, da je nekdo prehransko ogrožen, zato imamo pač teste, takoj pa špara $14 oziroma evrov. A ne? Skratka, to je cost-benefit ukrep, pa ne samo za zdravstveno blagajno, ampak tudi za zdravje ljudi. Ker ljudje, ki so bolje prehranjeni, so pravzaprav tudi bolj zmožni v življenju, lahko so bolj aktivni in če si bolj aktiven, si kratko malo bolj srečen. Tako da mogoče Slovenci rabimo res dobro spostaviti ta ekonomsko učinkovit sistem, tudi zato, da se bomo bolj počutili v svoji državi. In za konec je doktor Bratina. Ja, ne smemo pozabiti, da hrana je pogosto zdravilo, a ne? In je lahko ključna za dober izhod neke bolezni. V osnovi pa, ker pač izhajam iz pediatrije, bi poudarila pomen družinskih obrokov. Družina je tista, ki lahko oblikuje zdravo prehrano in sveže pripravljeni obroki v domačem okolju, kjer se družina ob obroku zbere, pogovori, kjer starši vzgajajo otroka v zdrav življenjski slog, tudi pri obroku, je dober temelj, dobra popotnica za kasneje v življenju. Spoštovane gostje, najlepša hvala za zanimivo debato. Hvala vam. Hvala. Hvala. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Ne zamudite nas tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o temi osebne asistence. Najlepša hvala in lahko noč.